Hvaljen Jezus. Na veke, amen. A ja, zdaj pa na dober večer, ako? Ne, jaz tako prej sem rekel dober večer, malo. Za... Interna. V glavnem, daj gledavke, daj gledavci, en prav lep in blagoslovljen večer, vam želim vsem skupaj. Nocoj z mano Janez Meden, človek, za katerega sem res iskreno vesel, mislim, da sem to večkrat o tem, v teh dneh, ko sem delal reklamo za nocojšno oddajo, povedal. Predvsem zaradi tega, ker vem, da je človek z nasprotnega brega in je pravzaprav edini, ki verjetno tudi ve za naš apostolat, za določene naše pozicije in tako naprej in se je klubu samo, predvidevam, odzval mojemu povabilu in iskreno povedano, dragi moji, jaz sem toliko živčen, da zdaj, ko sva klepetala z Janezem in tako naprej, sem v trenutku vprašal to na humor, ker si res želim, da bi nocojšnja oddaja bila plodovita iz večjih razlogov. Ne pozabite, na YouTube, tisti, ki spremljate preko YouTube, imamo manjšo anketo in sicer ne vem, če, Janez, če si videl, vprašanje sem dal, ali bi moral Janez Meden priti vsaj enkrat k TLM na vert. Odgovori so obvezno, ne, mogel bi hoditi redno in pa ne. Trenutno je bilo 14 glasov in malo več kot 40% ljudje pravijo, da bi mogel redno hoditi. Esam, ja, lej, je kakšen človek, za kjer ga bi glasoval drugač? Če ti demokracija kaj pomeni, mislim, da mora na koncu spoštovati rezultat ankete. Aj prav. Ampak se bova vrnila k temu na koncu. Preden gremo k sami vdaji, drage davke, drage gledalci, bova z Janezom lepo zmolila, tako kot vedno zmolimo. Preden gremo pa na samo molitu, stisnite like, naročite se na naš YouTube kanal, spremljite vse te naše profile, spletne in tako naprej. Predvsem pa pejte si pogledati un posnetek o misjonu o štirih posebnih rečeh. Dva tedna imamo še adventa, oziroma slaba dva tedna, tako da dejte izkoristiti. Ne. Janez, jaz pa predlagam, da greva kar moliti. Ne vem, če si kdaj že gledal kakšen Scutum Fidei. Tale molitev je meni blazno ljuba in vedno želim pred vsako vdajo, da moja nebeška mati, brezmadežna devica Marija, zame izprosi milosti, da bi res oddaje vodu v svetem duhu, oziroma z milostmi svetega duha, da bi bili sadovi. Tako da amen. Molimo v imenu Očeta in Sina in svetega duha. Amen. Amen. Pod tvoje varstvo pribežimo, o sveta Božja porodnica. Ne zavrzi naših prošenj, naših potrebah, temveč reši nas vselej vseh nevarnosti. O častitljiva in blagoslovljena devica, naša gospa, naša srednica, naša besednica, svojim sinom nas pravi, svojemu sinu nas priporoči, svojemu sinu nas izroči. Prosi za nas, sveta Božja porodnica, da postanemo vredni obljub Kristusovih. Slava Očetu in Sinu in Svetemu Duhu. Kakor je bilo v začetku, tako zdaj in vselej in vekomaj. Amen. Marija, pomoč kristjanov. Prosi za nas. Sveti Jožef. Prosi za nas. Sveti nadangel Mihael. Prosi za nas. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Amen. Evo, Janez, še enkrat en prav lep in blagoslovljen večer tudi teb. Morva pred nama, ki sva pač ustvarjalca nocojšnje oddaje, je seveda na prvem mestu Bog, pol so najni gledalci in pol sva šele midva. Oziroma, pol si ti kot moj gost in pol sem šele jaz. Tako da, še enkrat, Janez, res najlepša hvala, ker si se odzval. Preden začneva samo oddajo, a že imaš naš misal? Nimam. A imaš revolucijo? Nimam. A imaš vsaj strip Spoznaj sveto Mašo? Nimam, ampak za tega sem vsaj videl, tako bom rekel. Za tega okay. Vsaj vem, da obstaja. Veš kaj, za Kristus Vinčic te sploh vprašam. V glavnem, mečken, da razbijem svojo tremo, se moram na začetku pošaliti in tako naprej. Žena mi je pisala tik pred začetkom, da je brez treme tvoj kanal. Tole pa ne vem, če bi prebral. On je modernist. Sicer ne vem, kaj hotla s tem povedati. Ampak ja, neke vrste spodbuda je.
Želel sem začeti kar direkt v samo jedro, pa da se ne bo vdaja vrtela samo v tep, ampak želim predvsem izkoristiti 4 leta tvojega bogoslovja. Želim izkoristiti to, kar te je pripeljal do bogoslovja in to, kar zdaj ustvarjaš, da govoriva o krščanstvu, da govoriva o katoliški veri in tako naprej. To bi želel izkoristiti. Tako da jaz sem si pripravil par izhodišč, upam, da ne boš na kratko odgovarjal in me s tem zafrknil, ker nimam vprašanj za 3 ure. Okay. Dobro, bomo pa hitro zaključili, pa še na večerjo. Ne. Bom odgovoril iskreno, to, kar imam. Ja. V glavnem, veš, čem sem želel začeti. Tako, čisto zares me zanima, kaj se tebi zdi, oziroma kakšna je tvoja pozicija glede tega? Je krščanstvo resnično? Ja. Zdaj, na to vprašanje, lahko odgovarjaš z več vidikov, ampak na koncu odgovor zelo preprost. Ja, pač je. Okay. Mislim, ker vprašanje je lahko, a je to, kar verjamemo, resnično, a je to resnica. Zdaj, sicer pol lahko rečeš, da filozofiram, ne? Ampak drugo vprašanje je, a je to resnično v zgodovinskem smislu, a je to resnično samo v simbolnem ali pa psihološkem smislu. In tako, na vsa ta vprašanja je moj odgovor ja. Tako da... Okay, sej, recimo, ti bo lažje mogoče, če dam vprašanje v angleščini. Is Christianity true? Ne? Ali je resnično? Yes. A razumeš? Ne? Sprav, v vseh teh vidikih, se pravi, in zgodovinsko, ali je krščanstvo nekaj, kar je najbolj resnično od vsega? Pa zakaj? Evo, se imam pod vprašanje, ni panike. No, to je pa malo drugačno vprašanje, če je najbolj resnično od vsega. Ja. In mislim, ne se vem, toga dela sem... tudi resnično, ne? Ja. Ja, no, resnične so več stvari, sam na tako, v različne smisle. Nekatere so samo deležne resničnosti, druge so pa resničnost sama. Ampak jaz mislim, da ni najbolj resnična stvar. Tako. Ker najbolj resnična stvar je Bog. In... Zakaj tako sem pri teh stvarih probam biti natančen pri besedah? Zato, ker verjamem, da lahko tudi vera postane malik. In v smislu, to je, zdaj, ne vem, kako se ti z Jordanom Petersonom, ampak meni je njegov misel... Enkrat sva se rukovala. To je vado. Dobar, to rokoval si se z marsikom, pa to ne pomeni, da se strinješ ali pa podpiraš njihove misli. Ampak, kar mi je bilo všeč pa njem, je, da je na vprašanje, a veruješ v Boga, je v bistvu zelo dobro odgovoril in rekel, odvisen, kaj misliš s tem. Zato, ker tvoja podoba Boga je gotov drugačna kot moja. In na vprašanje, če verujem istega Boga kot ti, je odgovor verjetno ne. In zato tudi krščanstvo, ja, verjamem, da je resnično. In to zelo resnično. Ne bi ga pa zamenjeval z Bogom. Tako. In ne bi rekel, da je najbolj resnično izmed vseh stvari. Kako to misliš? Tako, kot sem zdaj poskušal razložiti. Hočeš reči, krščanstvo da je Bog vera... izven krščanstva? Ne. Hočem samo reči, da krščanstvo je vera v Boga, ki je edini najbolj resničen. In zdaj, kolikor lahko pač ljudje smo resnični v tem svojem verovanju in delovanju, v taki meri je krščanstvo tudi resnično. Ok, veš zakaj sem želel s tem govoriti? Zdaj, ker pač za, bom rekel, za katoliško tradicijo je bistveno to, da izven cerkve ni odrešenja. Ne? To je nespremljiva in nikdar zavržena dogma. Ne? In to bi moglo biti lastno celotnemu krščanstvu. Ne? Spravo, katolicizem je krščanstvo. Ne? Vprašanje je zaradi tega, ker, kot sem že povedal, in to skušam danes tudi recimo s tabo nekako odkrivati, nekako ena
postkoncilska pa modernistična pozicija je to, kar sem nekako uspel zdaj med vrsticami razbrati. Čez krščanstvo, ajde mogoče, ampak Bog je pa resničnost. Ne? Se pravi, ti recimo ne bi delil strogih ločnic med katoliško vero, med protestantsko vero, morda so med drugimi religijami, hinduizmom, recimo zadnjič so izdali, ne vem. Te ločnice so zelo jasne. Ja. Ampak moja misel je v bistvu samo to, da krščanstvo smo ljudje. In ljudje, tudi če po najboljših prizadevanjih in vodstvu Svetega Duha smo vedno grešni. In zato manj resnični, ali pa ne najbolj resnični izmed vseh stvari. Ne? Krščanstvo ni samo Sveti Duh, pa Božje poslanstvo, pa tako naprej. Ampak smo ljudje, ki nismo toliko zelo popolni, kot bi si mogoče radi mislili. To ne pomeni, okay, da ni jasnih ločnic z drugimi verami. Ampak tudi mi nismo popolni. Ne, ok, pa naprej bova še do tega vprašanja, ampak zdi se mi, da je to pomemben tudi recimo za delo, ki ga ti upravljaš, ampak ga zdomno upravljata in tako naprej. Ne? Predvsem, zdaj z tega vidika, ki se rekel, seveda ljudje smo grešni. Ne? Žal. Bogu hvala, se je Bog v človeču in nam s tem zadobil zopet nebesa. Ne? Ampak, mar ni tako, da nas zakramenti napolnjujejo z milostmi, ki nas bližajo Bogu. Ne? Zakramenti so tisti, ki nas pravzaprav lahko skoraj svetniške naredijo že na tem svetu. Ne? In je tako, da nobena druga religija nima zakramentalnih milosti. Ja. Zdaj, mislim, če je bilo tvoje vprašanje primerjave med religijami, pol je izmed religij katolištvo gotovo najbolj resnična in najbolj prava religija. Hmm. Če hočeš slišati ta odgovor. Ne, jaz hočem slišati, pač, jaz vem, kaj je prav odgovor, razumeš? Jaz hočem s tabo se danes pogovarjati o teh stvarih. Ja, mislim, moje mnenje je, da izmed vseh religij in verovanje katolištvo najbolj pravo, pa najbližje resnici, kaj ljudje iščemo. Ok, kako pa pol recimo gledaš to, da se mnogi tokovi v sodobni cerkvi, recimo tudi, če se že kar na začetku dotakneva delovanja našega papeža Frančiška, ne, se zelo, zelo pogosto, a pa recimo, primer, Škof Štumf, ki je daroval sveto mašo, kjer je bila prisotna ta evangeličanska duhovnica in tako naprej, ne. Kako gledaš pol na te stvari? A se ti ne zdi, da to bega ljudi? Včasih, ja. Ampak jaz mislim, tako jaz načeloma ne komentiram preveč rad odločitev drugih ljudi, ampak ja, se mi zdi, da lahko to bega ljudi. Po drugi strani se mi pa zdi, da je vsen poslanstvo cerkve tudi misijonsko in pripelati vse ljudi zraven v katoliško cerkvo. In težava človeške psihe, če hočeš biti dober misionar, je ta, da ne delujemo razumsko, ne delujemo razumno. In ti lahko vsem ljudem dopoveš na filozofski ravni, da je katoliška cerkev najbolj prava in da to morajo vsi verjeti, pa to še ne pomeni, da ti bo kdo sledil. In zato jaz mislim, da je zelo pomembno, kakšen jezik uporabljamo. In da povemo, kaj je res in kaj mi verujemo, hkrati pa, da tudi ne obsojamo kar po defaultu vseh ljudi, ker s tem nič ne dobiš, a ne? V bistvu samo odbijaš ljudi in si vzameš možnost in njim vzameš možnost, da bi enkrat prišli do prave vere. Ker pač okay, jih zapreš, a ne, na psihološki, na ravni srca. A ne? Mm-hmm. No, ampak ravno to je v bistvu nekako vprašanje tega, to, o čemer sem zdaj hotel govoriti. Ne? To, kar bega ljudi, ne? Se pravi, kot, jaz se čist strinjam s tabo in to sem že večkrat izpostavil tudi v vdajah, ne? In se mi zdi, da ravno te zelo progresivni tokovi v cerkvi se blazno poslužujejo besed,
pa bistveno manj tistih pravih katoliških dejanj, pa tako naprej. No? Ampak predvsem se mi zdi problematično to, da ravno z dejanji, recimo s takim dejanjem, kot je, da k sveti maši, ker je neki, upam, da se oba strinjava, najsvetejšega, kar obstaja, ever, povabiš protestantsko duhovnico. Kaj to sporoča ljudem, ne? Zdaj sem dal en primer, nimam seznama primerov, je neskončno dolg, ne? Na kakšne načine se bega ljudi, ali zdaj spoh biti kristjan, no? Recimo, ko sem govoril o medverskem dialogu, zdaj sem zasedil en filanček včeraj ali kdaj, kako, ne vem, eni Slovenci so ga naredili, kako recimo je en model kristjan, pa pa v službi ima pa sodelavca muslimana in one dva zdaj odkrivata skupne točke. Ne? Kaj bo tvoje to sporoča ljudem? Da lahko iščemo skupne točke, da vsi ljudje iščemo istega Boga na koncu. Če si res, jaz verjamem, da če človek res iskren do sebe in išče to, kar je v njem, kar je res dobrega, bo našo katoliškega Boga. In meni se zdi dober iskati skupne točke z drugimi religijami. Pa ne zato, da bi zmanjševal katoliško vero, ker tega ne moreš. Pač lahko imaš ti nek svoj čuden pogled, ampak vse katoliške vere ne moreš uničiti. In se mi zdi dober iskati skupne točke z drugimi religijami. Čisto zato, da odpiraš vrata drugim, a ne? Zato, ker okay, ja. Vsaka, mislim, a pa večina, no, ne bom rekel vsaka, ampak ja, večina religij ima neke točke, ki so dobre, ki vodijo v pravo smer. In ne vem, zakaj bi bilo narobe iskati te točke. Ok, mogoče, ker je to tak zelo splošen odgovor, težko karkoli uporekam. Bi pa pol mogoče na tej točki vprašal, kdaj pa je pol tisti trenutek, ko recimo je scenarij iz tega filmčka, ne, a si ti zasledil ta filmček? Ne, da bi vedel. Ok, recimo, ko v scenariju tega filmčka, pa ko se, ne vem, dva prijatelja, kristjan in musliman, spoznavata in iščeta skupne točke, naprej, na kateri točki potem reče ta krščanski prijatelj, ti, ampak veš, islam je lažna religija, pridi k sveti maši, daj se krstit, postani kristjan, tukaj je polnost resničnosti. Jaz ne bi uporabil teh besed, zato ker mislim, da niso učinkovite. Če ti nekomu rečeš, da vse neki karon trdno verjame in temu sledi z vsem svojim bitjem, rečeš, lej, to je lažno, jaz imam neki božga prid k meni. Okay. Kaj bi ti rekel, pa a se ti zdi pomemben to reči? Pomembno se mi zdi to sporočiti. Ja. Ampak na drugačen način. Okay. In mislim, da takrat, ko grejo stvari narobe, ali pa kar bi bil napačen pristop, je, da bi temu krščanskemu kolegu začel biti vseen, kaj ta njegov muslimanski kolega veruje. Ko ti začne biti vseen, a ne, in to je tist, kar se mi zdi narobe ali pa kar bega ljudi, da če se da sporočilo, da je kar vseen. Ampak vprašanje je, zakaj ni vseen? Zato, ker imaš rad tega človeka, a ne? In če ga imaš res rad, mu ti ne boš rekel, le, to, kar verjameš, je lažno. Ampak boš našel način, da mu to poveš. Boš hodil skupaj z njim, pa razumel, da mogoče nos sabo tudi neke rane ali pa prepričanja, kakorkoli že, družinske vezi, ki ga veže na to religijo. In ne moreš ga zdaj ti kar sam reči, lej, tole je lažno in pa bo on rekel, a ja, dobro, da se mi povedal. In bo prišel. Ne deluje na tak način, ne? Ampak sveti Frančišek je tako del. Jaz močno dvomim, da je on do koga prišel pa rekel, lej, to, kar vi verujete, kar neki, pejte tole pogledati. Sveti Frančišek je tako prišel do sultana. Prva stvar je, da je on živel zelo drugač, kot mi živimo. A ne? In je to svojo vero najprej res radikalno živel. A ne? In to je tist, kar je prepričal sultana. Ne to, da je rekel to, kar ti verjameš, je lažno. Ampak je on bistvu živel in pokazal verjeten bolj kot kdorkoli, koga je sultan poznal, da dejansko stoji za tem, kar govori.
Ok, se pravi, če mi živimo radikalno katoliško vero in smo v to trdno prepričani, pa lahko na neki točki rečemo muslimanom, da je njihova vera lažna. Lahko poskusiš. Jaz se ne bi lotil. Jaz poskušam. Ja, vem, a si učinkovit. Ja. Dobro. Ja, mislim, dobro, to je zdaj vprašanje za me bilo, ampak to, kar je dosegel apostolat Scutum Fidei v še ne 3 letih, mislim, da je ogromno. Ne, dobro, ne jaz. Če ne to jaz. Verjameš, bravo, mislim, jaz se ne strinjam s tem sicer, ampak... Ja, verjetno res, ampak... Zakaj se to sprašujem? Ne? Zaradi tega, ker se mi zdi, da določene pozicije, ki jih, bom rekel, imate na bolj progresivnem, modernističnem polu v katoliški cerkvi, so skregane, v bistvu, so tako nekatoliško paradoksalne, ne? Ker če rečeva, mi moramo z drugimi religijami iskati skupne točke in tako naprej, ali pa krščanstvo smo ljudje, smo grešni, ne, mogoče ni najbolj resnično, Bog je resničen. Zakaj pol pričevati za Boga? Zakaj oznanjevati Boga? Pač to, tako tipično vprašanje, ki se ga jaz glede modernizma postavljam. Ne. Ali pa glede izjav papeža Frančiška, recimo Fratelli Tutti. Ne. Če vsi sledimo istemu Bogu, samo vsak po svoji poti, zakaj potem biti katolik? Zakaj dati glavo na tnalo, kot so recimo v francoski revoluciji dajale nune in tako naprej za Boga, če je pa čisto vsejen, a jaz verjamem v razum, a verjamem v Mohameda, a verjamem v Sveto Trojico in tako naprej. Ja, če je vsejen, če misliš, da je vsejen, kaj verjameš, pol ne boš dal glavi na tnalo. Ampak jaz ne verjamem, da je vsejen, kaj verjameš. Tega nisem nikoli rekel. Pravim, da sporočilo modernisto, pa konkretno recimo pa dokument papeža Frančiška Fratelli Tutti, nekako to sporoča. A se ti ne zdi tako? Ne bom preveč komentiral, ker moram priznati, da ga nisem temeljito prebral. Ok. Ampak mislim, da ne. Ok. Ampak gre za to, kar sem hotel prej reči, da če hočeš imeti neko misijonsko poslanstvo, jaz se zdaj to sprašujem, zakaj čutiš tako potrebo povedati ljudem, kaj vse imajo narobe? Zato, ker lahko se loteš tudi drugač, to je moje mnenje, lahko se loteš na skupnih točkah in jih pripeleš do tega, da v bistvu niso čisto v skladu sami sabo. Zato, ker če imamo neke skupne točke, neke pa ne, to pomeni, da neki ne gre skupi, a ne? In jaz močno verjamem, da če se s človekom pogovarjaš, pa hodeš neko skupno pot, pa iščeš, boš prišel do tega, kje stvari ne grejo skupi. Ok. Jaz se strinjam s tem. In veš, kaj je najbolj zanimivo, ne? Da tisti, ki se dejansko vzamejo čas, pa spregovorijo z nami par besed, začnejo hoditi k TLM. Ne? Vsi ostali pa še vedno z nasprotnega brega mečejo kamne ali pa ignoranco špilajo. Ne? Tako da, ampak jaz se strinjam s tabo, jaz skušam stopati, zato sem blazno vesel, da si ti eden redkih, pa bom rekel, so edini, z izjemo gospoda Škofa Štumfa, ki se je odzval po vabilu v mojo vdajo. Jaz bi si želel imeti vsak teden enega, bi si želel en teden, da je gospod Globokar, en teden, da, kaj sem, milijon ljudi. Ne? In bi z vsakim želel debatirati, koliko mi da zelo debatirava. In se mi zdi, da bi bilo to produktivno in plodovit. Ne? Zdaj vprašati se morava, zakaj... Mogoče je problem tudi pretepno, ne? Tako bom rekel. Absolutno. zelo lahko je reči, jaz si želim imeti, pa jih vabim, pa ne pridel, koliko so grdi, a ne? Res je. Na svojem bregu. Mogoče je tvoja dikcija in tvoje spraševanje in tvoje vdaje take, da si pač misli, to pa jaz nijem ten kaj iskati. Definitivno. In ti boš zdaj razbil ta mit, ne? Ti boš dokazal, da... Bomo videli. Mogoče bom pa stran vrgu uro, pa pol, ko pa vem. Men se ne zdi, daj. Z mojega vidika ne, daj.
V glavnem, če nadaljujeva tam, kjer so blane, se pravi, zakaj pol pričevati, zakaj oznanjevati. Se pravi, se strinjaš, da moramo imeti pred sabo, mislim, pred očmi ves čas zveličane duš, kot pravi zadnji člen zakonika crkvenega prava in tako naprej. Ne? Da moramo nekak najdeti način, kako nevernim ali pa drugače vernim dopovedati, da je troj edini Bog, edini pravi Bog in tako naprej. Ja, ja. Ker se mi zdi, da recimo vidva z Domnom, z vašo aplikacijo in tako naprej, se truta, ne? Ampak nek splošen vtis, ki ga imam, pa rečemo, da kar dobro poznam in spremljam celotno dogajanje v cerkvi, je pa, da je ta postkoncilska modernistična cerkev popolnoma zgubila ta, tako kot ti praviš, ta misionarski zagon, da zaradi določenih teoloških pozicij, ki po moje izhajajo iz slabe liturgije, niti ne vejo zakaj, niti ne vejo kako prepričati ljudi, pripeljati jih do Boga. A se to samo meni zdi? Zdaj nisem čisto razumel vprašanje oziroma tega, kaj misliš. Kar se ne bi čist strinjal, da stvari izvirajo iz slabe liturgije, ker mislim, da gre vse to z roko v roki. In da slaba liturgija izvira najprej iz, ne vem, slabe teologije, slabe vere, nepravih namenov in se pol to samo pospešuje in gre pač z roko v roki. Ne bi rekel, da je osnova liturgije slaba in zato propada vse ostalo. Mislim, da to ni ta pravi izvir težav. Ok, ne bom tega v prvnocovišnju daj odperil. Se ne strinjam, ampak ja. Pač vprašanje je bilo, ali se ti zdi, da mogoče cerkev v zadnjih 60-ih, 70-ih letih zgubila ta misionarski zagon. To željo potem, da bi spreobračala duše v edino pravo, zveličavno vero, to je pač katoliško vero. Ne. Ok. Mislim, da del cerkve zgubila to. Mislim, da veliko ljudi, ki se imajo za verne, zgubila to poslanstvo in ta vidik. Ampak hkrati se mi pa zdi, da tudi en del cerkve raste v tem in je vedno močnejši pri tej želji. Ja, vedno več je tradicionalistov. Vedno več je ljudi, ki dejansko želijo deliti to vero. Ne samo, da bi ljudje na zunaj delali isto, kot delamo mi, ampak da bi dejansko razumeli, da umeli bili ozdravljeni strani tega, kar mi nosimo, kar smo mi srečali, in deliti osebo Jezusa. In zato sem na začetku bil tok siten ali pa sem tako v besedu svoj odgovor glede resničnosti krščanstva in katolištva. Zato, ker jaz mislim, da pripeljati ljudi k katolištvu ali pa k krščanstvu ni zares naš cilj. Naš cilj je pripeljati ljudi k Jezusu. Krščanstvo je posledica tega, je orodje, cerkev je orodje, ali pa ena barka, ki pele k Bogu. In naš cilj ni, prite vsi v našo cerkev, ker to, kar mi verjamemo, je resnično. To ni za moje pojme ta pravi način razmišljanja. Ok, vprost, pa boš pa nadaljevo. Se pravi, več bark pele k Bogu. Ja, to mislim. Je pa ena, ki pelje do konca in zares v pravi smeri. Zakaj to govorim? Zaradi tega, ker mislim, da je tako malo naš napuh, da bi si rekel, da Bog ne more v nebesa vzeti nekoga, ki ni bil del katoliške cerkve. Ne. Mislim, Bog lahko vse, kar želi, ne? Ampak Bog lahko tudi svoje pogoje prekrš, se strinjava. Ampak potem ne bi bil pravičen Bog, ne? Če je postavil pogoje, verjetno se jih drži, ne? Res je, ampak kdo prav, da so pogoji biti del katoliške cerkve? Ja. Mislim, krst je prvi pogoj.
ali ne? Je, kdo je rekel, da kdo je rekel, da kdor ni krščen, ne more na noben način v nebesa? Crkveni očetje. Uh-huh. Katoliška tradicija. Uh-huh. No, in ravno tukaj imam zdaj naslednje vprašanje. Super, super se razvija debata, ker me dejansko zanima, ali ti dojemaš vero kot neki bolj kot ne stalnega, ne, ali kot neki spreminjajočega, mogoče so radikalno spreminjajočega. Ne. Ravno to, ne. Kdo je rekel, da moramo biti krščeni in tako naprej. Ne. Mislim, kot je, evo, recimo Jerme je dobro napisal. Cela ja? Moja misel ja? Je to, da dikcija ali pa besedišče, ki ga ti uporabljaš, ni, ne poudarja bistvenih stvari. Zato, ker bistveno je slediti Jezusu. Če bereš evangelije, tako zares, okay. Je bistvena vera, a ne, v Kristusa, biti njegov učenc, se mu pustiti vodet, se mu pustiti najt, hoditi za njim. Se krstiti. Ja, ampak krst hoditi je... sveti maši. Krst je orodje za to. No, no, ampak vse si dobro povedal, jaz se absolutno s tem strinjam in jaz to skušam v polnosti početi. Ampak mar ne pomeni to, kar si ravno zdaj naštel, da se krstimo, če hodimo za Jezusom čist dobesedno, se damo krstiti. Če želimo čist zares v polnosti hoditi za Jezusom, uživamo njegovo telo in po milosti s tem tudi njegovo kri. In dalje, da spoh pripravimo svoje srce za to, tudi hodimo redno k sveti spovedi in tako naprej. Se pravi, što so te pozicije, ki me skrbijo malo mene? Dobar, se to veš. Se pravi, ja. Če ti rečeš, ne, mi moramo sam full evangelij brat, pa res Jezus uslediti, to vse, kar si zdaj naštel, je pa mogoče, taka modernistična pozicija, to je mogoče pomemben za nas, katolike, ampak ljudi pa ne bomo Jezusu pripeljali, če poudarjamo to, ne? Ja, ali ne? Kako, mislim, ljudi bomo k Jezusu pripeljali, če bojo najprej videli, da mi živimo zares to, kar verjamemo, ampak da smo zaradi tega boljši. Ne? Da smo zaradi tega srečni, da je svet boljši zaradi tega, kar mi počnemo. In da je to, kar mi verujemo, dejansko tudi to, kar oni verujejo. Zato, ker moje prepričanje je, da je človek v osnovi dober. Da je globi od izvirnega greha, je to, da je človek ustvarjen po Božji podobi. In da naše srce išče v osnovi Boga. In jaz verjamem, da če si res iskren z ljudmi, če si tudi iskren do sebe, živiš na tak način, da bo ljudje to opazali, da imaš nekaj, kar iščejo, pa ne najde nekjer druge. In mi je bil v bistvu zelo všeč ta povzetek, ki ga je Jernej napisal. Ne? Potrebna je krstna milost, ki pa Bog lahko podeli izven krsta. Ne? In zato se meni zdi ne najboljš govoriti o teh pogojih božjih, ki jih moramo mi vsi izpolniti, da bomo se potem rešili. Okay. Zato, ker zunanji pogoji so zelo varljivi in si tudi rečeš, jaz izpolnjujem vse pogoje in zdaj Bog je pravičen in me bo v nebesa vzel. Pa ne gre za to, a ne se verjetem te bo. Ampak ne živiš toliko polno, kot bi lahko. Pa ne prevlačaš toliko, kot bi lahko. Mislim, Nikodemu je rekel, da kdor se ne rodi od zgoraj, ne more priti v nebeško kraljestvo. Ja, sej. Verjetno je to mišljeno s tem, ne? Mm. Sam izpostavljam komentarje. Neč, krstna milost, ja. Eno zelo dobro misel si razvil, evo, zdaj sem pa iskreno povedan, pozabil, kaj točno si, o čem si že govoril? A ja, se pravi, poudarjati te zakramente in tako naprej. Seveda ne, ampak po drugi strani, kaj pa potem ljudi, mislim, ni milosti brez zakramentov. Zato so zakramenti, ker s tem, ko rečemo mi
zakramentalno življenje ni pomembno. Krst ni pomemben. Ne? Tega nisem nikoli rekel. Ja, aha. Okay. Ti si zelo nagnjen k temu, da polagaš besede v usta ljudem. Ja. Nisem tega rekel. Rekel sem samo, da to ni edini način, ki ga Bog lahko uporabi. In tudi ni res, da ni milosti izven zakramentov. So pa zakramenti glavna pot ali pa redna pot milosti. In verjetno tudi največja, najboljša. Ne? Najbolj človek upisana na kožo tudi, ker je pač otipljiva in jo lahko vidiš. Ne? In pač nagovarja tudi telesne čute in tako naprej. Ni pa to edina pot. Tudi ko molaš za ljudi, bistvu na njih prihaja Božja milost. Seveda. Mislim, to, zdaj se spomnim, kaj sem hotel, to, kar je recimo Janez izpostavil, ne, ko si govoril, da je Jernej prej gor dobro dikcijo postavil, ne, da lahko Bog pač po milosti podeli krst. Mislim, da podeli krstno milost izven krsta. Seveda, ampak so crkveno izročilo, crkvena tradicija, in kar seveda pod to spada tudi magisterij oziroma nauk katoliške cerkve, in ravno to je v bistvu ta vprašanje, pri katerem sva zdaj že nekaj časa, ne? Govori o tem, da je jasno, kaj je krst in kakšne so oblike krsta. Ne? Sprav, po vodi, po krvi, po želji. Ne? In da, vsaj katoliški nauk tako pač govori, da je krst potreben za zveličenje, da je redna pot za zveličenje. Ja? Tako. Jaz zdaj ne vem, kakšen gambler si ti, ampak jaz načeloma ne rabim, mislim, ne želim preveč loterije igrati, vsaj ne, kaj gre za zveličanje duš. To sem že nekajkrat tudi v dajah izpostavil, ne, se pravi, zakaj jaz toliko težim s temi zakramenti in tako naprej? Ker nam je to Bog dal, kot si sam rekel, ne, kot nam najbolj na kožo pisan način, kako priti do nebes. Ne. Zakaj bi to zavrgel, pa šli gamblat z nekimi drugimi variantami? Jaz ne pravim, da moramo iti gamblat. Pravim samo, da lahko s pretiranim poudarjanjem teh stvari kot nekih pogojev daš podobo Boga, ki je nekdo, ki dejansko mer stvari samo potem, a ti izpolnjuješ neke pogoje in pol si dost dober, če ne pa nisi. In to ni privlačno. Zaradi tega se meni zdi slabo na tak način govoriti. Ker s tem odženeš več ljudi, kot jih pridobiš. In odženeš nekoga, ki bi ga mogoče na drugačen način lahko počas spravil do tega, da bi on dojel, da krst je dejansko nekaj dobrega za njega. Ok. Se pravi, če na kratko sam še to rečeva, glede katoliškega nauka, ne? Je izročilo zate trdno, ali dopuščaš možnosti, da se spreminjo? Izročilo je tako, kot je. Zdaj, kaj mi s tem naredimo, kako ga nesemo naprej in prevedemo v današnji svet in današnje potrebe, je pa stvar Svetega Duha, naše modrosti pa poslušnosti Svetemu Duhu. A ne? Lahko to počnemo bolj ali manj spretno. Mislim pa, da je te stvari treba prevajati. Ne, da se jih spreminja, ampak da se jih prevaja. Okay. Aktualizira v tem smislu. Ali? Tako. Okay. Sem rekel, v samo liturgijo danes ne bi šel in tako naprej. Mogoče časovnica se mi krasno pokriva, tako da zdaj na tem delu bi mogoče neki besed pa le tudi o tebi. Okay? In me zanima tvoja pot vere. Ne? To je eno tako tipično vprašanje, ki ga recimo dajo ljudje nekomu, ki je veren, sploh v takih vdajah. Je pa zame pomemben tudi za nadaljni razplet vdaj. Ne? Sploh, kako si, a si ti z verne družine prakticirajoče, kako si se znašel v tem svetu katoliške vere? Ja, sem doma iz verne družine. Slov, da sta oba starša tako izobražena kristjana, da vesta, zakaj verujeta in tudi delata na svoji duhovnosti. Zrasla sta nekak tudi ona v vernih družinah, ampak tako bolj tradicionalno, posta pa v študentskih letih hodila k patru Mihu Žužku, jezuitom, na duhovne vaje, in kasneje pol tudi na zakonsko skupino. Zakaj to govorim o svojih staršev? Ker sem od njih
nekako dobil ver in jo povzel v precej veliki meri v tem smislu, da vero dojemate kot neki zelo živga in vero kot neki, kar vpliva na tvoje življenje, na tvoje odločitve, kako boš tudi v družbi deloval in tako naprej. Da ni sam pač neka tradicija v bistvu zakrament in to je to. Potem pa tako, prvi ruku sem bil precej nemiren otrok, na domačmu župniku tudi pojedu, verjetno precej živcev. Ampak sem pa bil nekak ministrant zaradi te, ker mi je bilo dolg čas prmaši in sem pol, mi je bilo dobro, da sem lahko tam kaj počel vmes, pa bil aktiven. Potem pa v srednji šoli sem pa srečal skupnost Mladi za Kristusa in tam mi je bilo v bistvu čist tako privlačno in fascinantno, ker je bil govor o karizmatičnih darovih Svetega Duha. In jaz sem tako začel nekako gledati ozem, pa jaz imel te darove, pa bom lahko prerokoval, pa govoril o jezikih, pa ne vem, kaj vse je počel. No, to se seveda ni zgodil, ampak kar se pa je zgodil, prvič sem tam srečal tudi slavilno glasbo in to mi je bilo zelo blizu že od samega začetka, da sem lahko s tem, ker sem pač v glasbo mi je ogromen pomen že od malega in še zdaj, da sem lahko tako s tem, kar sem, kar mi je kar me tok nagovarja, da je to lahko slavljenje, da je to lahko moja molitev. To mi je bilo pač eno tako odkritje, ki ga prej nisem nikjer srečal. Čeprav sem bil v zboru, ampak tam je bilo drugačno. Tam so bili taki komadi, ki mi niso bili zares všeč. No, kakorkoli. Mogoče ga nisi srečal, ker to ni del katoliške tradicije. Ja, mogoče. Ampak postaja in tega sem vesel. In da se ne pustiš zmesti. Ja. Kar nadaljuje, prosim, oprosti. Ampak kar mi je pa tam bilo še bolj pomembno, je, da sem postal eden od voditeljev v skupnosti. In ta skupnost v bistvu deluje tako, da voditelj vodi vrstnike. In nekaj zelo lepega mi je bilo, da sem lahko vrstnike, ki so iskali Boga, da sem lahko z njimi debatiral, da sem bil nekdo, na kogar so se obrnili, ko so imeli sami kakšno vprašanje. In kar mi je bilo všeč pri tem, je, da sem prek tega, da sem njim odgovarjal in iskal odgovore na njihova vprašanja, mogel najprej najti odgovore, ki bi bil meni dovolj dobri. Da ne bom govoril tako neki, ki sem pač nekje slišal, ki me nekdo naučil, ampak nekaj, kar dejansko razumem, ki sem pripravljen za tem stat. In povedati tako, da ne bo sam, ja, tole mi verjamemo, ampak dejansko tako pa tako, ker to zate dobro. Zato to verujemo. In to je bilo res nekaj najlepšega, no. Videti mlade, ki srečajo Boga, ki ga dobijo, ki se sreča njihov pogled in vidiš. Da sem lahko bil del tega, ali pa eno božje urodje, to je nekaj najbolj lepega. In kasneje sem tudi prevzel v župniji mladinsko skupino na prošnjo župnika. Takrat sem bil pol po gimnaziji tudi upisan na fakulteti za elektrotehniko, ker mi je bilo to zmeri nekako blisto, še zdaj mi je tako kot en hobi, me zanima. Ampak v tistem letu sem pa pol nekako malo bolj videl študentsko življenje v Ljubljani, kaj pomeni petek zvečer v Ljubljani. In ko sem gledal to svojo mladinsko skupino in mlade nasploh na oratoriji v Stični, sem videl, da nimajo nekoga, komor bi ga nekako poslal, da je premal takih, da bi rad tem mladim rekel, pejte tja, ne vem, če hočeš dobro spoved, ali pa nekam se obrnil, da bi imel neko skupnost, kamor bi lahko jih poslal, pa zaupil, da bi v dobrih rokah. Toliko malo dobrih duhovnikov in dobrih skupnosti. In sem rekel, ja, nič, kaj pa me ovira, da grem jaz. In potem sem nekako prek molitve in tako prišel do odločitve, da grem v bogoslovje. Hotel sem pač delati za mlade. Mladi so pač neka moja velika ljubezen. In sem hotel v bistvu dati življenje za mladino. In zato sem šel v bogoslovje. Tam sem pa pol srečal tako malo drugačne izkušnje od svoje. Sem mislil, da bo več ljudi, ki so prišli tako iz nekih mladinskih skupnosti, kot kar jaz, od ene Stične ali pa pač karizmatičnih skupnosti, karkoli tazga, da bo pač nek tak
svež pogled, ki bo dejansko imel rad cerko in jo hotel pelati naprej, pa sem je, ko sem, nisem srečil neki somišljenikov dosti, no. V kakšnem smislu? Zdaj sem mi, da je... Sicer mogoče tega vidika, uprosti, kaj te bekinja, sam to, se pravi, tega vidika mogoče jaz ne poznam najbolj, ker, ker je bila moja izkušnja tudi z bogoslovci in tako naprej, ko sem recimo bil animator s škofijskimi duhovnimi vajami in tako naprej, pa pri salezijancih pa tako. In ker sem z bogoslovci takrat sodeloval, se mi zdi, da so vsi blazno navdušeni nad tem, kar ti govoriš, nad slavljenjem, nad kitarami, nad bobenčki, nad delom z mladimi in tako naprej. Hočeš reči, da tega ni bilo v bogoslovju? Tako bom rekel. Meni je bilo, ko sem prišel v bogoslovje, prepovedano hoditi na vaje s slavilnim bendom, skromnim bendom, kjer sem takrat igral. Ne, niti ni tako slabo to je bogoslovje. No, in ja, v bistvu, kar mi je šlo zelo na živce, je bila ena ta togost. In tudi talari, jaz sem se temu zelo upiral, ne, ker prva stvar, ki sem jo doživel, prvi šok, je bil ta, da sem si mogel sam kupiti talar. Oziroma pač pol je plačala hiša, pol jaz. Mislim, da sem takrat dal 300 evrov, 300 pa hiša, nekaj tazga. Ko je ena moška obleka. Pa ja, no, recimo, ampak stvar je v tem, da meni talar že tako ni glih pri srcu preveč. Druga Zakaj? Stvar je pač to, ko sem bil oblečen, ko sem prišel iz zakristije ven, se me moja mlajša sestrca ustrašila in se skrila za mamo, ker je pač ven prišel en Jana se v neki veliki črni obleki. Zato, ker črna je tako barva smrti in žalosti in depresije. Tudi sicer se je znano, da ljudje, ki so tako malo bolj žalostni, se oblačijo v temne črne barve. Ne vsi, ampak pač je neka povezava in meni to ni najbolj blizu. No, kakorkoli. Zakaj ti talar ni všeč? Zato, ker je pač neka velika črna obleka, ki je bila mogoče v nekem obdobju pač normalna, zdaj pa se mi zdi, da v bistvu seka ven in to je za neke stvari dober, pač v redu, če je to nekaj, kar hočeš sporočati. Ampak meni osebno to pač ni blizu. Jaz se v talarju nikoli nisem počutil dober, mi ni bilo všeč, kako me ljudje gledajo, na kakšen način, kako postavlja to, v bistvu že po defaultu, neko barijero. Zato. Misliš? Ja. Si slučajno naletel, jaz se bom zdaj mečkam pri tem ustavil, no? A si slučajno naletel na en blog, zapis enega človeka, ki je, enega lajka, ki je enkrat za hec, kot ta social experiment, ki jih delajo, zdaj so ful popularni, je oblekel za par dni talar. Zvečajno na leto. Ampak si. Vse, kar jaz govorim, ja. No, ne bi rad, da se preveč zapneš v to, ker jaz nisem ne bom se zapel, majčkam se bom ustavil. Jaz nisem ne? Proti temu, da duhovniki nosijo talar. Okay. Tudi nisem nikoli nasprotoval temu in sem tudi čisto vesel duhovnikov, ki hodijo okrog v talarju. Ampak moje mnenje je, da so duhovniška poslanstva lahko različna. In tudi se njihov bi pristop redovnik, poznanjevanju. Ja. Lahko bi bil benediktinc, pa bi imel bel habit. Ja, lahko bi bil marsikaj. Lahko bi pa tudi bil škofijski duhovnik v netalarju. Naprimer, to zdi čist okay, legitimna kaj pa bi ti nosil kot škofijski duhovnik? To, kar zdaj. Kako bi pa recimo, če bi bil, ne vem, na vlaku in bi tri vagone stran nekdo umrl in bi videli, da ima križek okokva tu, pa bi iskali duhovnika. Se ne bi čutil recimo mečken krivga, ker te ne bi našel, ker ne bi sporočil naven, da si duhovnik? Mogoče, ne vem. Mislim, iskreno. Ne? Nisi nikdar razmišljal o tem. Ker jaz sem o tem že večkrat govoril in mrsi kdo
Ker, ne, ker vidim, da je en odpor do talarjev, predvsem pač strani bolj progresivnih katolikov in tako nekako razlagajo kot ti, ne, črna, pa tako naprej. Ampak ravno to je bistvo uniforme duhovnika in verjetno ti bolj veš kot jaz, ker si le imel ta zakramental, da je talar zakramental, ne? Da ima tudi, da po tem, ko nekdo nosi talar, so tudi dane določe milosti za delovanje in tako naprej, ne? Ne dojemaš talarja tako, kot, da pač ne. Ravno s tem, ker ne. Nosiš vidim. Nekaj drugega, kot nosimo ljudje in nimamo privilegija in jaz vidim, voljenja, jaz vidim da nosimo uporabnost, talar. Ne? Jaz vidim uporabnost v kolar srajci. In to bi verjetno, prav imel bi kolar srajco. To bi verjetno tudi doskrat nosil, ja. Ne vedno, ampak ja. Ampak to, ne vem, meni se to ne zdi bistveno vprašanje. Tako. Meni se zdi zelo pomembno. Dobro, mislim, ne toliko za tebe, ne, se, a veš, po en stran ne govoriva o tebi, ne. Govoriva o katoliški veri in tako naprej. Ja. Meni se zdi pomembno, da duhovniki sporočajo vsem ljudem okrog sebe, da so duhovniki. Hm. Tebi ja, ne. Mogoče. Tako, kaj sem rekel, mislim, ja. Da obstajajo različna poslanstva in različni načini misijona. In jaz verjamem in nekako zaupam vsakmu duhovniku, da je toliko iskren do sebe, da razločuje glede tega. In ja, tako kot sem rekel, ima kolar srajca in talar svoje mesto, gotov. Ampak tako, na vsako silo povsod nositi talar, se mi pa ne zdi s pravim namenom, no, tako bom rekel. Dobro, mi dva ne moramo poznati namenov, ne? Zdaj sam ja. Modernistično žogo brcam na okrog, ne? Spravo, mi dva ne vidva v srce nekoga, da bi ga obsojala, aha, on nosi telar samo zato, ja, da bi na ven kazal. Ne? Ja, se sem rekel, da nekako zaupam pri svoji. Če bi jaz nosil telar tako, to ja. Je bilo moje sporočilo. Ne bi bilo s pravim namenom, verjetno. No, verjetno je to tudi eden od razlogov, ne pa edini, da si izstopil, ne. Ampak, nisem čeprav izstopil. Drug sam, veš kaj jaz mislim? Jaz mislim, da bi te to tudi oblikovalo, ne. To vsakega oblikuje. Obleka ja, vprašanje je samo, če v dobro smer. Gotovo vedno v dobro ja. Smer, seveda. Mislim, vse to je milijonenih stvari. Prosim? Ne se to ne zdi tako samoumevno. Zato, ker duhovništvo je za marsikoga tudi stvar nekega statusa. Okay. To pa glede na pogovore z bogoslovci in tudi kako se tam stvari dogajajo, mislim, ja. Da za mnoge duhovnike to stvar nekega statusa in okay. Potrditve v življenju. Okay. In je talar v bistvu nek izraz tega. Okay. A zakaj bi to bilo slabo? Zato, ker duhovništvo je služenje, ne dosežek v življenju. Ni nek status, ki pač men daje za neko veljavo. To je napačen način gledanja na to. A ja, ok, se pa misliš kot končni cilj, da dojemajo nekaj tega. Evo, zdaj imam talar, zdaj pa pač to je to. Mogoče, ne vem. Ne, ampak nimam takih, tako, zdaj ja. Pa, jaz sem duhovnik, zdaj sem pa nekaj dosegel v življenju. A pa zdaj mi pa to, zdaj sem pa nekaj več zaradi tega. Ja. To... Definitivno nekaj drugega zaradi tega, ne? Ja. Ampak, če nimam nečesa, kar me opominja, da sem nekaj drugega kot navaden laik, ne? Pol tudi sebe sej, kaj prej začnem dojemati kot ne nekaj drugega. Jaz pa mislim, zato recimo, če... mi tradicionalisti striktno ustrajamo pri tem, ker prvič kako bi rekel, dobra praksa kaže, uh-huh. Da nošenje talarja oblikuje tudi duhovnika in oblikuje tudi odnos laikov do duhovnika. Ne? Ja. Se mi zdi, da ta preveč prijateljska, ta preveč prijateljski odnos med laiki pa duhovniki prej pokvari tako ene kot druge. Moja pozicija. To se pa ne strinjam. Ja. To pa, zakaj bi bil prijateljski odnos neki slabega med duhovniki in laiki? Govorim preveč prijateljski.
Pa kako je lahko preveč si prijateljstvo, ja, nekaj dobrega? V kakšnem smislu, kaj misliš tem preveč prijateljski? Je v tem, da recimo se začne z duhovnikom, da se začne druženje z duhovnikom na drugačni ravni, kot bi bilo primerno. Ne? A pa tako hočem reči, obstajajo neprimerne oblike druženja z duhovniki. Naprimer? Je tako, kot se recimo družimo mi, prijatelji med sabo, se ne moram nujno, a pa način, kako potem začnem komunicirati z duhovnikom, ne? Ga začnem tikati, se ga začnem, ne vem, recimo, absolutno se mi zdi narobe, da se dotika duhovnika, ne, z izjemo, ko se mu da roko v pozdrav in tako naprej, sploh tikanje in tako naprej, se pravi, da se ta distanca preveč zmanjša, ne, prosim? To, mislim, vse, kar naštevaš, se meni zdi zelo dobro. Aha. Ok. Zato, ker, glej, a je več duhovnik ali več Jezus? In Jezus okay. Se spušča. Zelo dobro vprašanje. A veš zakaj? Zaradi tega, ker sej ko prej se ravno to vprašanje razblini, ker duhovnik pri sveti maši opravlja funkcijo Jezusa. Je točno. Alter Christus. In zato sem te vprašal, a je duhovnik več ali je več Jezus? Mislim, seveda je več Bog. Odlično. In Jezus je vedno spuščal ljudi do sebe in se jih je dotikal in je pustil, da pridejo k njemu, ker so odganjali recimo otroke, ker so ja, ampak duhovnik ni odnos do njega. Duhovnik ni Jezus. Točno, ampak če je Jezus spustil otroke do sebe in hotel, da ljudje pridejo blizu njega, a se ti ne zdi, da bi duhovniki mogli isto sporočati? Vsak lahko pride do mene. Vsak se me lahko dotakne, lahko me tika, lahko mi je blizu, zato ker sem alter Kristus na svetu. In če je Kristus to počel, sem tudi jaz dolžen to početi in se obnašati. Ampak pri sveti maši je samo duhovnik alter Kristus in še to samo z vidika žrtve, opravljanje obreda žrtve, ne? Ja, ne kot Kristus, ki je hodil naokrog pa ja, v redu. Spušal ampak, otroke k sebi. Zdaj naprej, nisi odgovoril na moje vprašanje. Okay. Narej, zakaj bi zdaj duhovnik pa kar delal neko distanco? Iz kakšnega razloga? Če še Jezus ni delal distance do sebe? Po kakšnem ključu, zdaj pa rečemo, zdaj pa do duhovnika pa ne smeš pristopiti. Do Jezusa sicer lahko, a ne? Ampak do duhovnika to pa ne. Ne, nisem rekel, da ne. Jaz sem rekel samo, da se mora ohranjati določena distanca. Recimo, vikanje. Zakaj? Ne... Če Jezus ja? Tega ni zahteval zase. Ja, ampak duhovnik ni Jezus. Razen pri sveti maši. Duhovnik je manj kot Jezus. Zakaj bi mu mogel neko večje spoštovanje izkazovati kot Jezusu? Jo, ker je svečenik. Pa če je Jezus Bog, če Jezus ni tega zahteval zase, zakaj bi ja. To zahteval za duhovnika? Zaradi tega, da lahko lažje spregledamo duhovnika, pa gledamo Jezusa. Jaz mislim, da blefiraš, no, tako, da zdaj nimaš dobrega odgovora. Mogoče ker... res nimam dobrega odgovora, ampak absolutno izročilo in tako naprej jasno kaže na to, da če se duhovniško službo jemlje z določeno mero resnosti, ker pomeni tudi naš odnos do duhovnikov, da jih vikamo, da jim dajemo določene časti, ki grejo njihovi duhovniški službi in tako naprej, da so te odnosi bolj zdravi, da so bolj zdravi taki odnosi, da so mogoče na neki točki so bolj prijateljski, bolj pristno prijateljski. Poglej, in da nas lažje tak duhovnik pele do Boga, kukar pa nek duhovnik, ki kot je značilno za modernizem, tako dober prijatelj postane svojimi prijatelji, da gre nekega dne potem s prijateljco in ni več duhovnik. Bom ti dal, a si gledal film Spotlight, gotovo si gledal. Bostonski škandal pedofilski. Zakaj ja, ja, gledal, ja. Zakaj so se te stvari prikrivale? Ali pa zakaj ljudje niso upali povedati? Zato, ker je bil duhovnik vzet kot nekdo, ki je nedotakljiv, ki je drugačen od vseh nas ljudi in se njegovih grehov ne sme povedati. Zato, ker se tega je dal neko... To sem jaz rekel. Ja, ja, ja. Jaz sam hočem reči, da ne bo kdo odgledal v smislu, da jaz to govorim. Ne govorim to. To iz tega pride. To iz tega ne pride. Ker duhovnika dojemaš kot nekoga, ki je izven naše človeške družbe.
Ki je vedno nek gospod. Se pravi, oprosti, kaj boj. Ja, ki v njem se pač ne govori nekaj slabega. In zato se pač tudi otroci, ne vem, niso upali povedati, ker duhovnik je tako neki svetka in če je on tako naredil, potem je to gotov prav, a ne? No, tako kot ti da rečeš, tega nisem rekel, ne, da je duhovnik neki svetega in tako naprej. Govorim samo o njegovi svečeniški službi, ampak tle recimo en komentator je dal dober primer, ne, sprav, po tvoje bi tudi bolj bilo, da bi se profesore, učitelje tikali in tako naprej. Skratka, da bi izravnali te različne družbene lestvice, ali kako bi temu rekel, no? Ne, ampak jaz sem rekel samo to, da profesor lahko ima prijatelje v svojem zasebnem krogu. In lahko, če se on odloči na predavanjih, da hoče, da ga študenti tikajo, zakaj pa ne? Če se mu zdi, da bo na tak način bolj uspešen, v redu. Jaz ne pravim, da vikanje pa neko to spoštovanje, rokovanje ali pa neka distanca nima mesta. Jaz sem rekel samo to, da za duhovnika po defaultu to ni nujno, da on zdaj pa kar ne sme imeti tako neke normalnega druženja z laiki. Dobar, kaj je normalno druženje? Okay? Jaz sem samo rekel, da preveč prijateljski odnos, ki je predvsem značilen za modernistične duhovnike, ki ne bi radi nosili talarjev, pa bi radi nosili pulovere in tako naprej, je predvsem škodljiv. Ne? In je za moje pojme, pa praksa tudi kaže, ena velika uvera na poti do neke duhovne rasti. Tako gledam jaz stvari, ne? Recimo, če pogledamo duhovnike, ki nekako sledijo temu, kar bi ti zagovarjal, so pravzaprav več ali manj bivši duhovniki. Kako so bivši duhovniki? Tok malo duhovnikov, ki tako gleda kot jaz. Katoliških? Ja. Ja. Dobar. Ne, mislim, med modernisti jih je velik, ne? Ampak jih je velik bivših. Gotov pa ne večina. Ne. Ne večina. Velik. Dovolj. Tradicionalisti nimate bivših duhovnikov. Kaj, to hočeš zdaj povedati. Meni se zdi to, meni se vse to, kar govori, zdi čisto napačno vprašanje. Ja. Kaj bi bilo pa boljše vprašanje? Bolj pravilno. Zakaj si duhovnik? Ok. Ok, pa če nadaljujeva, ne? Zakaj pa ti si v tem obupal, ne? Zakaj si ti odnehal? Zakaj ti nisi duhovnik? Jaz sem bil odslovljen. Nisem izstopil. Ampak to ni bistveno, no, tako sam. V bogoslovju so bili tudi drugi problemi in težave. Ne, jaz sem sicer vedno tako preupraševal to neko tradicijo in poglede. V marsičem sem tudi spremenil svoj pogled. Če bi se pogovarjal sam s sabo za nazaj, bi se rekel, koliko si bil neumen. A ne? In sem nekako zrastel in dobro se mi zdi, da smo prišli bogoslovci z različnih vetrov in z različnimi pogledi. Smo drug ob drugem nekako se sprašvali in prihajali do tega, kar je bistveno. A ne? To, kar imamo skupno. In zato se mi zdi tudi z drugimi religijami tako pomemben to razprav, kakorkoli že. Bili so pa tudi drugi problemi. No. Jaz sem imel enega sošolca, ki se je name tako pretirano čustveno navezal. Ne v bistvu začel zasledovati. Ne bom rekel zalezovati, to je tudi kaznivo dejanje, kakor vem. No. Ampak ni bilo tako. No. Me je pa zasledoval. Ko smo šli na faks, je vedno šel z mano v predavalnici, zmer hotel zraven mene sedeti, tudi če sem se presedil, ker prišel zraven. V glavnem, bilo je zelo neprijetno. In jaz sem se z njim ogromno pogovarjal. In probal razložiti, da pač meni ni do tazga druženja. V prvem letniku so bila nekako dokaj dobra prijatelja. Pa sem pač jaz dobil nekako drugo družbo, pač več nekako ljudi, ki so bili bliži. In on se je pač takoj čutil zapostavljen, ga je vedno sprašal, kam hodam in zakaj ni njega zraven in tako naprej. In to je, bi so se kar stopneval do tega, da je on začel tudi rekel enkrat, da
pa se bo pa z enega mosta vrgel, če, mu, če mi nič ne pomeni in tako naprej. In jaz sem pač šel do, do predstojnikov in pač povedal, da to tako ne more iti naprej, da naj se nekaj reš, naredi glede tega. In se ni zgodil nič, a ne? Ne strani nadškofa, ne strani rektorja, ne strani študijskega prefekta, spirituali tak načeloma ne more posegati v te stvari. Ampak ja, no, tako, in stvar se je tudi stopnevala. Doskrat je začel pa tudi tako malo polglasno govoriti, ko me je kje srečal ali pa prmaši v kapeli zraven mene zmer sedel in tako malo polglasno mrmral neke zmerljivke o men. Jaz sem pač, nisem nič imel tistih maš, a ne, pa mi pa še na živce šlo, da so mi tam zambona govorili o nekem bratstvu in skupnosti in tako naprej in sem pač imel dosti tega in sem nehal hoditi k maši v bogoslovju, sem pač hodil ali v stolnico, ali v Frančiškanu, ali kamorkoli že. In to je bil nekak pol povod za mojo odslovitev. Zdaj, bilo je še dosti drugih stvari zadi, ki se pač niso rešovale, ki recimo tudi nisem imel nekih rednih pogovorov z rektorjem iz meni neznanega razloga. Me pač ni povabil na obvezni pogovor. Ja, pa tudi druge stvari so bile, no. Pač od tega, kako so nasploh pač kakšni bogoslovci živeli svoje duhovništvo, komentirali druge rase in tako naprej. Jaz se pač s tem nisem nikoli mogel strinjati in zaradi tega tudi zgubil spoštovanje do, do nekih predstojnikov, ki so tako, zakaj bi jaz poslušal tebe pa tvoje nasvete, če nočem biti tak, kot si ti, če vidim, da je to zgrešeno. Ja, zdaj, tako, če bi zdaj šel, bi se marsikakšne stvari lotil drugače, precej več stvari bi zelo veliko bolj jasno pa direkt povedal in bil mogoče še prej odslovljen. Ampak no, ja, no. Okay. In potem sem pač bil odslovljen, oziroma najprej sem bil še na letu razločevanja na župniji v Domžalah, kjer mi je bilo lepo, tako kot eno leto prej v Preski, ker sem tudi bil na tej vikend praksi kot bogoslovc. Pa ja, po tem so me pa odslovili in potem sem si jaz v bistvu nekako tako rekel, da eno leto ne bom šel noben drug red ali pa drugo škofijo, drugo bogoslovje, tudi ne bom punce iskal, da mal razmislim in vidim, kaj... A to je zdaj to leto? Ne, jaz sem bil odslovljen leta 2019. Pa že najdu punco. Seveda. A to tako hiter gre? Se to pa manj da veš, no. In ja, pa sem pač v tistem letu se nekako pokazala priložnost tudi z luč.si, ker smo pač izdali te učbenike in je bilo nekako tok denarja za silo, da bi se mogoče lahko zaposlil in smo pač predvidevali, da se bo dalo tega živeti. Tako da sem nekako začel to delati. In to je to, no. Eno vprašanje se vsem poraja, ne? No, mogoče imaš razlog za to, ampak zakaj se preprost ne pove, kdo je ta oseba bila? A pa prej na to vprašanje odgovoriš. Očitno je verjeten, da ta oseba ni primerna za duhovnika, ne? Mar se ti ne zdi, da bi mogoče v tej bratski ljubezni do drugih, do ljudi, kjer je sedaj ta duhovnik, verjetno župnik, kaplan, karkoli, da pač se ta zadeva razreši, ne? Jaz ne vem, ali bi vsem rekel, da je pa ta oseba... Bom odgovoril na vsa vprašanja skupaj. Ljudje, ki lahko ukrepajo, ki lahko kaj naredijo in ki bi lahko kaj naredili, vejo, kdo je to. Imajo vse podatke, ki jih rabijo. Zakaj se mi ne zdi potrebno, da to vejo vsi ljudje? Zato, ker jaz mislim, da ta človek ni nevaren. Tudi mislim, da to ni šlo za neka homoseksualna nagnjenja, ampak pač neko ranjenost na prijateljskem področju, ki se je pač preveč navezal. In jaz mislim, da ni nevaren. Tudi mislim, da je lahko na marsikakšnem področju čist dober duhovnik. Zdaj, a je primeren za vodenje župnije ali ne, to pa ne vem.
Jaz okay, okay, že nekaj časa ne poznam, ne spremljam. Ja. Vem, da je pol kasnej, no, mislim, da je tudi hodil na neki pogovor. Tako da, lej, ne vem. Jaz... No, no, vse sam to me zmena. Niti ne, a je on sposoben. A benefit of a doubt. Ja, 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 ne, to, to, kar hočem reči. Ne moramo mi vedeti, a je nekdo sposoben biti to ono tretje. Ampak, recimo, če sta se tako dobro kot prijatelja poznala, ne, in če je prišel do takih trenj, verjeten si sam presodil, ne, ali lahko njegovo duhovniško delovanje ogrozi izveličane duš, ali ne. Očitno ne, ne. Očitno je pač lahko kot duhovnik čisto ok. Ker, a veš, kar rečeš, ja, tisti, ki vejo, tisti, ki lahko kaj naredijo, vejo, ampak vsi tisti ljudje, s katerimi mislim, on dela, pa verjetno ne vejo. Ne. Ja. To ni moja odgovornost in se tudi izogibam razmišljanje o tem. Ker zato so predstavljeni Mar sem jaz varuh mojega brata? Ja, in to, kar sem je zdel dober za njega, sem naredil. Nisem pa jaz zdaj sodnik tega, a je on primeren za duhovnika ali ne. Nisem postavljen v to vlogo, da bi o tem odločal in presojal. In ne vem, ni to vprašanje zame. Jaz sem pač povedal, kaj se mi ne zdi v redu in vse, kar sem jaz naredil, je bilo, ker sem mu hotel pomagati. Mm-hmm. Zato, ker sem zdel, da bo na koncu on trpel. In če teh stvari ni razrešil, verjamem, da, da mu je še zdaj težko. A ne? Ja, in zaradi tega tudi jaz, ne vem, v tem pa nekako vidim pokorščino. Jaz nisem nikoli imel težave s tem, da sem odslovljen. Pač, če so tako presodili, v redu. A ne? In zdaj, a je bilo to takrat prav ali ne, niti ni bistveno vprašanje zame. Zame je bistveno vprašanje, ja imam še vedno rad cerkev in Boga. Imaš še vedno rad cerkev in Boga? Seveda, vedno bolj. A se ti zdi, da bi, zdaj si se verjetno odločil in presodil in tako naprej, da ne boš duhovnik? Ja. Nikdaj. Ampak, a bi mogoče rekel, da bi pod drugimi okoliščinami pa morda bil duhovnik. Tako, kot sem jaz napisal, ne, če si zasledil, če te kdo sporočil, ali kakorkoli, ko sem imel tiste vdaje, ker sem govoril o tem. Meni se zdi, da mrsi tak primer, kot je tvoj, bi dokončal bogoslovje in bi bil odličen duhovnik, če bi bil bliže. Recimo, če ne bi bil tako trmast, pa bi imel neki protitalarjev, mislim, da bi postal lahko odličen duhovnik. Iskreno mislim. Ne zaradi tega, da bi zdaj rekel, talar premaga pullover ali whatever, briga me. Ne. Ampak dejansko, če te je Bog poklical, 4 leta si bil v bogoslovju, zdaj, absolutno ti veš, kaj se je v zadju dogajal in pa Bog. Ampak, če bi bile druge okoliščine, bi morda, misliš, da bi morda bil duhovnik in da bi bil dober duhovnik? Mogoče, ja. Verjetno. Jaz ne vem, na kakšen način Bog deluje, kaj je njegov načrt, kaj so pa, kaj pa naše sodelovanje, koliko imamo vpliva, koliko je pa pač njegova volja. Ne vem. Jaz bi se vsekako trudil, vsak način bi imel rad cerko in poskušal narediti najboljši. Mislim, da ni bil talar bistveno vprašanje. Tudi jaz sem, kako sem bil bogoslovec, vedno nosil, ko je bilo to zahtevano ali pa potrebno. Ni to moja taka težava, da bi zdaj ne in kakšne probleme povzročal zaradi tega. Na živce mi je šlo bolj to neko pretirano krenclanje stvari, no. Zato nisem nikoli bil, ampak vse to tudi ni potrebno, da postaneš duhovnik, ne. Vprašati v bistvu hočem to, ne, kakšno bogoslovje bi si ti želel, da bi van vstopal novi mladi fantje, ki bi se oblikovali v duhovnike? Ne vem. Iskreno. Mislim, verjetno več, kakšenega si ne želiš, ne? Tako da, kakšenega bi si ti želel, da bi ti dokončal, ne? Kaj bi želel? Ja, ker gledajo, ne, dokončal. Veš, da kaj sprašujem, ogromno mladih fantov, ki jim so morda v procesu razočevanja in tako naprej, bi jih morda zanimali, ne? Kaj je s tem bogoslovjem, da ne da takmu, toliko gorečmu, zagnanemu mladeniču, kukor si ti, dovolj, da bi potrpel, stisnu zube. Je? Mislim, recimo Vianney se je 7 let matril s tisto latinščino smotano, pa vse ni v bupu, ne? In tako ja, naprej, ne? Jaz nisem odnehal. Jaz sem bil odslovljen.
Jaz sem to vzel tudi kot neko znamenje Božje volje in tega, da očitno kot duhovnik v tej cerkvi naši doma ni pravo področje zame in da bom lahko na nekem drugem področju bolj rodoviten z darovi, ki jih imam in željami, ki jih gojim in tako naprej. Ne vem, nisem odnehal, pa tudi se mi ne zdi ta prav način razmišljanja o tem, noči zares. Kar si jaz želim za bogoslovje je, in upam, da zdaj tudi delajo, no, tako kot imam zdaj občutek, se marsikaj premika na boljš. Ne bom dal roke v ogen glede ničesar, pač nisem tam, ne vem kako je. Tudi že, ko sem na ven zgleda v redu. Ja, ker tudi že, ko sem bil jaz tam, je marsikaj na ven zgledal čisto v redu, a ne? In to ni težko doseči. Ampak jaz iskreno upam, da so stvari boljše. No? In so konkretne stvari, ki so boljše. Že to, da recimo psihologinja v nekem procesu odločanja in presojanja se mi zdi zelo koristno. Ampak kar se mi zdi najbolj pomembno je, da bi znal videti različnost poslanstev med sabo, bogoslovci. In da bi res gradil na tem, da bi se veselil darov, ki jih ima nekdo drug. V tem tudi jaz osebno, iskreno, nisem bil najboljši v bogoslovju. Sem se trudil, pa je tako nekako bilo to nekaj, kar bi si želel, ampak mi ni najbolj šlo. Da bi znal videti tako res te razlike kot nekaj lepega, nekaj dobrega. In graditi drug drugega. Ker cerkev je res dovolj velika za vse, po mojem. Se pravi, če so bogoslovci, ki jim je blizu tradicionalna liturgija, bi mogli prstuhniti pa omogočiti tudi, da bi se na tem področju gradili pa tako. Ja, jaz nimam nič proti, dokler je to res za ljudi, ki jim je to blizu, če se kaže neka resna potreba v cerkvi, pa če so nameni teh ljudi res pravi, tako iskreni, služiti kot Kristusov duhovnik. Tudi služiti vesoljni cerkvi, a ne? Meni se to ne zdi slabo, no, tako. Meni res ni blizu tradicionalna liturgija. Se mi zdi tudi, da v marsičem zgreši bistvo, ampak če to nekoga nagovarja... Si že bil pri tradicionalni sveti mar? Uživo ne. Uživo ne. Režeš ne. Ja, ne, nisem bil. Uživo ne. Vem pa, kako zgleda. Vem, kaj se tam dogaja, no, tako. Nisi bil. Ja, nisem bil, kaj. Moraš iti, da doživiš. Ne? Ja, no, mogoče. No, ampak hotel sem to reči. Ja. Če to nekoga vod k svetosti... Ja? Ja, v redu, mislim. Ne, okay. Ne živi to. Tako. Ko sva ravno na tej točki, me zanima tvoj pogled na trenutno stanje v cerkvi. Zdaj, jaz imam svoj pogled, meni se zdi, da je trenutno cerkev na najnižji točki, oziroma, da se že odbija to. Kaj ti misliš, kako gledaš na to, kaj se trenutno dogaja v cerkvi in v Sloveniji, vsi te izstopi duhovnikov, predvsem kakšnih takih vidnih duhovnikov, pa zdaj to, kar se seveda dogaja z Rupnikom. A nas to more kaj preseneča, oziroma, a tebe to preseneča, te šokira, ne. Se v tem sploh kaj sprašuješ? Ali... Me ne preseneča, se tudi posebej ne sprašujem in tudi ne spremljam neki novic v cerkvi. To je mogoče zdaj slabo ali pa je kdo začuden, hočem neki delati v cerkvi, ampak res, ne vem, no, se mi zdi, ko se začneš odzivati na take stvari, pa razmišljati o tem, zakaj pa zdaj to, pa zakaj pa zdaj uno. Jaz, ne vem, mene to od vedno znova odvrne od bistva in zato se ne sprašujem preveč, no. Ker sem okay. Pol nagnen k temu, da začnem obsojati ljudi in to ni nikoli dobro. Dobro, sam na nek poskušam način... na svojem področju delati, kar se mi zdi dobro in prav. In... To je res. S tem se absolutno strinjam. Mislim, jaz tudi tako počnem, ne. Ampak
ne, na nek način se pa te tiče, ne, se nas vseh tiče, zaradi tega, ker recimo lahko trenutno stanje v cerkvi, po moje, pripelje do tega, da ti in družina, če si jo boš, ko si jo boš ustvaril, nekega dne ne bote imeli dostopa do svete maše, da boš mogel sam poskrbeti za krst svojih otrok in tako naprej. Ne? Spravo, mogoče z tega vidika se pa nas to tiče. Ne? Ja, se strinjam. Sam jaz mislim, da razmišljanje o drugih in kako drugi živijo in zakaj ne drugač, ni toliko plodovito. No? Kot pač gledati to, kaj jaz živim in zakaj. Zato, ker tisti, ki so dejansko naredili neko spremembo v zgodovini cerkve, so bili svetniki. In svetniki so bili zato, ker so dobro skrbeli za svojo pot, za Bogom. In za drugi. So itak iz te ljubezni najprej svoje potegnali ostale za sabo, ampak najprej sem ampak so se zanimali za to, kaj je slabo, ne? Mislim, in tako, zame niso, osebno... Niso se delali, pa ne pravim, da ti to počneš, ampak niso si nekih plašnic nadeval gor in se delali, češ, ok, vse je slabo, sam jaz tega ne vidim, ne? Se mi zdi, da so se zelo konkretno soočili s problemi, ne? Ja, tudi s problemi v cerkvi, ne? Ker so se mogli. Vse, če živiš v cerkvi, pa se itak moraš soočiti s temi stvarmi, če hočeš za svojo pot skrbeti, ne? Ampak tako, men, jaz nekako razmišljam, da največji problem cerkve zame osebno, sem jaz sam. In to je tudi tisti problem, ki ga moram rešvati. Ok. V kakšnem smislu? Mislim, jaz bi recimo se strinil, si problem, ker hodeš na slavljenje, pa ker te ne zanima katoliška tradicija in tako naprej. In z modernizmom... Problem je zato, mislim, problem je zato, da sem grešnik. Sam se na to, kar si rekel, ne, recimo z modernizmom mrsikoga pravzaprav to ne privlači oziroma ne poglablja katoliške vere v njemu, ampak neko univerzalistično vero. No, bom pa drugače povedal, če bo bolj razumljivo. Zate je največji problem katoliške cerkve ti. Ok. Ja, tako. Z vsega je največji problem on sam. Ker to je tudi edini problem, ki ga zares lahko rešuješ. Ja. No, se to hočem reči. Ne? Jaz se strinjam s tabo. Jaz se absolutno tega zavedam. In ko sem to dojel, sem rekel, moj problem in problem tega, da gre stanje v cerkvi nadol, del katerega sem tudi jaz, je ta, da sem del modernistične nomenklature. Da podpiram salezijance pri njihovem delu, da se vključujem v delovanje škofijske klasične gimnazije, da sem birmanski animator, da tam se držimo za roke, kam molimo oče naš in tako naprej. Jaz mislim, da si zgrešil. Ja. To je boje mnenje. Ampak zdaj, če ti iskreno v svete duhu presoješ, da je temu tako... Ja. Dobar. Ne, ker se mi zdi, da... Mislim, ne se mi zdi dejansko, ko sem začel tako razmišljati, sem šele bil sposoben z neke distance presojati o tem, kaj je drugi vatikanski koncil, pa tako naprej prinesel. Ne. Stvari, ki jih nisem sploh do takrat poznal, sem šele takrat bil pripravljen jih spoznati, pa z njimi se soočati. Jaz mislim, če sem res iskren do sebe, ne, pa rečem, ok, se strinjam s tabo, jaz sem problem. Zakaj sem jaz problem? Ker sem kakšen. Ne? Ja, ampak men tako, jaz odgovor iščem na drugačen način. Namreč, ni problem, da sem birmanski animator. Ni problem, da hodim na slavljenje. Vprašanje je na kakšen način. Ne? Kaj zdaj to, kaj jaz od tega odnesem? Kaj to zame pomeni? Kakšno je moje slavljenje? Kakšno je moje animiranje v birmanski skupini? To je vprašanje. Ne, kje sem aktiven konkretno. Zato, ker salezijanci niso slabi sami po sebi. To sem trdno prepričan. Zato, ker tudi ti, kakor, če si bil pri salezijancih, ne, so vprašanje, kje bi bil. Če bi sploh prišel do tega, da si se vprašal o svoji veri, če ne bi najprej imel nekih salezijancov ali pa nečesa tazga. Mislim, ja, na nek način sem se tudi zaradi njihovega delovanja začel spraševati, če je to res to, ne? In potem se poglabljaš in vidiš, da to ni to, ne? Ja, v redu, mislim, mogoče, pač si iskal nekaj drugega, dobro, ampak
Jaz mislim, da Salezijanci naredijo zelo veliko dobrega. In tudi jaz, recimo, jaz ne bi bil tukaj, če ne bi bilo Salezijancev, zelo verjetno. Ker to sem pozabil prej omenjeno, ampak jaz sem v osnovni šoli kot ministrant sem hodil k Salezijancem na duhovne vaje v Želimlje. In to je tudi bil en mogoče tako zrno, ki sem ga kasneje je zraslo to, da sem šel v bogoslovje. Ker je bil tam pač Peter Pučnik, ki ga zelo spoštujem, no, in je tudi pač bil en tak zgled nega človeka, kakršen bi se želel biti. Ja. Mislim, nekje, če govoriva o določenih osebah in tako naprej. In zagotovo karizma Don Boska, zdaj, sicer zelo konkretna tema, ampak niti ne bova tukaj nadaljevala, je odlična. Ne? Sam to, kar delajo, nima več veze z Don Boskom. Ne? Tukaj bi lahko imela čist ločeno vdajo o tem. Ne? Ampak zakaj si to drznem reči? Zaradi tega, ker pač ravno danes sem imel pogovor z enim duhovnikom in pač o tem, kako je vedno slabše stanje med duhovniki in tako naprej. In tudi recimo konkretno debata o Rupniku. Pazi, netradicionalističnim duhovnikom. Navadnim duhovnikom. Ne? In je rekel, ja, to za tega, veš, imajo ljudje slabo teologijo. Sem rekel, ja, seveda imajo slabo teologijo, ker imajo slabo liturgijo. Ne? Ja, seveda, da se ti s tem ne bi strinjal, ampak apsolutno sem prepričan, številke kažejo to, sadovi to dokazujejo, da pač slaba liturgija, da tudi, recimo, o tem sem tudi imel že vdaje, to slavljenje in tako naprej, ki je čisto protestantska pogruntavščina, nima veze s katoliško vero, dejansko ubija vero v ljudeh. I dela katoliško vero jim nepomembno in ker je tako drugače od tega, kar katolicizem je, pač se te ljudje oddalijo od katoliške. Seveda, ti rečeš, ja, to je nek moj izraz vere, in tako naprej. Ampak a je to še vedno katoliški izraz vere? Ne? A je to izraz vere, kakor nas uči katoliška cerkev, ne? Jaz mislim, da ne. Ja. Jaz sem prepričan, da je. V kakšnem smislu? A za slavljenje konkretno govoriva? Ja, recimo, ja. Pa modernistične svete maše, pa tako naprej. Se pravi, sicer nisem se mislil... Ti uporabljaš izraz modernizem, pač modernizem je, mislim, da je nekaj tazga, kar ne obstaja več čist zares. Modernizem je bil v 18. stoletju, no, tako. To, kar se zdaj dogaja, bi lahko našel nek drug izraz, ampak sej razumem, kaj hočeš reči. No. Okay. Slavljenje je katoliško zato, ker slavi Boga. Čist preprosto. Psalmi so katoliški, a se strinjaš s tem? Ja. No. In psalmi so slavljenje Božjega ljudstva Bogu. In zakaj ne bi smel, lahko začneva najprej izven liturgije. Zakaj ne bi smel izven liturgije poslušati glasbe, ki je sodobna, pa hkrati slavi Boga? Mene mot. Ok. Ampak, a je kaj več od svete maše? Ne. A je sveta maša največ? Ja. A ti moleš doma? Sveda. A je molitev več od svete maše? Ne, zato pa hodim... No. Zato pa zelo skrbno pazim, kakšni sveti maši grem. In zato mrske razkiram in ogromno časa posvetim temu, da pridem ja, v redu. Do primerne. Ampak moj point je samo to, da slavljenje je lahko zelo dober in zelo plodovit dodatek v duhovnem življenju. Ampak če neko se nadomestilo uničuje sveta maša. To se strinjam, ja. Ampak sej, če je dobro narejeno slavljenje s sodobnimi inštrumenti, se ne uničuje sveta maša, to sem pa trdno prepričan. Sveta, da se, ker ni mišljeno. Ni mišljeno, da se, okay, pa klemava res lahko preveč materijala in sem pripravljen imeti tudi to debato. Ampak ni mišljeno, da se sveta maša daruje, dojema kot nek pop, rock, ameriški koncert, ne? Ker kje se pol konča? Kje se pol konča? Zakaj pol nimate
tudi se ne, tudi se ne dojema kot koncert zborov. In to ni bistveno vprašanje, s kakšnim inštrumentom je nekdo prišel tja vodati slavljenje pri sveti maši. To ni bistveno vprašanje. Bistveno vprašanje je, v kakšno slavljenje ali pa v kakšno molitev vodi ta glasba. In jaz sem prepričan, da lahko dobro vodeno slavljenje z bobni in kitarami vod vse ljudi, ki so pri sveti maši, v iskreno slavljenje in molitev. Okay. Zdaj, da bobni ne sodijo k sveti maši, to je neumen. Bobni ne sodijo k sveti maši, tudi če je to neumen. Poglej, v psalmih piše, da je treba z bobni in cimbalami ne slaviti. Ne pri Boga. Sveti maši. Sveta maša, mislim, ti bi mogel to bolj vedeti kot kdorkoli drug, bolj kot jaz. In verjetno veš, sveta maša ni slavljenje. Je sveta maša slavljenje. Je kalvarija. Je tudi, ja. Ja. Sveta maša je kalvarija, predvsem je kalvarija, predvsem je, se pravi, 99% je žrtev. Ne? No, v te razprave se je malo neumen spuščati, koliko procentov je česa. Ampak ja, bistven del je žrtev, tako je, Jezusova daritev. Se pravi, bobni nima tam kaj iskati. Zakaj ne? Kaj imajo? Se pravi, ti si lahko predstavljaš, da je nekdo med kalvarijo hodil zraven in bobne igral. Težko si predstavljam, da je tam kdo igral orgle, ker orgel takrat ni bilo. Orgle se tudi bil redu, ker bogo služil. Ker lahko orgelska glasba ponazarja neka občutja, ki jih človek občutil. Bobni pa ne. Seveda, da ne. Mislim, le, če se misliš pogovarjati na tak način, pol je brez veze. Je... Ne, mislim, pa sva na to temo zavila. No. Kot sem rekel, te pozicije so znane, ne? Bo pa čas pokazal svoje. No. Jaz mislim, da se že dobro kaže, ne, kam zavija ta mainstream tok v cerkvi. In to je pa, se pravi, tle sva zdaj predvsej zavila, prej si omenil svetnike, bolj sem hotel o tem govoriti, tako za konc. Jaz imam, evo, sabo danes mojega najljubšega svetnika. Smo ga v Arsu kupili, tale čudovit kipec. Pa me res zanima tvoj najljubši svetnik. Pa da ni logično, recimo, Božja Mati, Devica Marija in tako naprej. Da je nek navaden svetnik. Okay. Če imaš kakšen gatazem? Janez Krstnik. Ok. A je tu tvoj zavetnik? Ja, moj zavetnik. Janez okay. Krstnik. On mi je res ljub svetnik. Še kaj povemo njem, ali zakaj? Ja, prosim. Ja, zakaj? Mislim, vse to je logično pod vprašanje. Ker je kazal na Jezusa, zelo konkretno. Ker ga je prepoznal že preden je bil rojen in je vse življenje kazal na njega. Ker je bil iskren. Ker ga ni bilo strah posledic čizares. On je pač govoril, kazal na Jezusa, živel najprej to, kar je hotel znanjati. In zato tudi umrl konc koncev. In zelo blizu so mi zdaj te odlomki, ko je on uječi, ker sem par dni nazaj pri enem razmišljanju o Božji besedi. Sem slišal tako eno tako zanimivo misel, da ko Janez pošle svoje učence vprašati Jezusa, a si ti res ta? A si ti ta, ki ga čakamo ali zdaj čakamo nekoga drugega? To je isti Janez Krstnik, ki je že pokazal na Jezusa, ki je rekel, to je ta, za njim pejte. Zdaj sta dve možnosti, lahko je svoje učence poslal tja zato, da bi oni videli Jezusa, da bi ga sami srečali. Druga možnost pa je, da se mu je res mogoče nekaj zamajali. A ne? Da je bil pač zaprt in je v tisti stiski se res sprašal, a je zdaj to ta Bog ali ne. In je bil tudi iskren v tej svoji izbeganosti, ko je pač mogoče ni videl, ko se mu stvari niso zdele logične in je poslal vprašati
in dobil potrditev. In se doskrat vidim tako, no, v teh njegovih iskanjih in oznanjanju in ga prosim za pogum, da bi mu bil podoben v čim večji meri. Se pravi... razen s kameljo dlako pa kobilicami, no, to. Moraš še to probat, lej. Ja, mogoče, ko bom star, pa mi bo vse za cel svet. Ja, mora ti že zdaj biti vse eno za svet. V glavnem... Ja, trudim se, sem na poti tja, no, tako. Ne, me veseli, da si omenil Janeza Krstnika. Meni se zdi tudi zelo, zelo dobra. Zelo dober prerok in svetnik. In ja, bi se strinil. Je res nekdo, s katerim se tudi jaz večkrat poistovetim. Mogoče se ti zdi ironično, ali pa ne. Verjamem. Glas upijočega v puščavi. Ja. Skupne lastnosti. Govej izrezek še vedno premaga kobilce. Priznam tudi jaz. Nič ne bom več vrtal. Mislim, da sva uro pa 40 več kot dovolj tudi za gledalce. Vedno ponavad takole na konc prepustim zaključno misel gostu oziroma svojemu sogovorniku. Tako da, evo, Janez, imaš edinstveno šanso, da kot ultramodernist nagovoriš gledalce s kutum fidej. Bote iskreni do sebe. Pa do Boga. A to je to? To je to. Ok. Preprost, Janez Meden. Imela sva krasno debato. Jaz sem zelo vesel, da si se odzval. Upam, da ne zameraš, če sem šel na kakšnem mestu mečkem bolj na nož. Verjetno si začutil, da se precej nazaj držim. Upam, da si. Je bila čist verjetna opcija, da bi tudi zapustil pogovor, če se bi mi zdel, da ni plodovit. Ampak, ja, sej sem vedel, da si take sorte. Ne, tako da sem pa se res mogel nazaj držati, da v kakšni stvari kaj več ne spregovoriva, ampak nima veze. Mislim, da si, ne, prepričan sem, vsaj občutek imam tak, da kar si odgovaril, je bilo sila iskreno. Hvala, predvsem se mi zdi dobro, da si mečkem bolj razjasnil tisto zgodbo glede bogoslovja. Morda, evo, jaz se tudi na tej točki mečkem z Janezom Žlendrom, ki v komentarjih strinjam, no, da bi bilo vse en fajn povedati, za koga to gre. Ampak že vejo, oziroma tudi ti veste, zakaj ne. To je to. Iskreno te povabim, kdaj je k tradicionalni latinski sveti maši. Jaz sem bil tudi že v Disneylandu na Floridi. Na YouTubeu sem videl. Ful fajn je. Okay? To ne šteje. Moš prideti, ja. No, ampak če bi videl, da ful ni fajn, a bi šel. Pa da vidiš, kaj je pravo slavljenje. Da vidiš, kaj je to slavljenje z gregorijanskim petjem. In tako naprej, ne. Prid takdaj, ves takam. Ja. Najlepša hvala, res še enkrat, da si se odzval. Upam, da nisem bil pretežek, pa da mogoče čez čas se spet obogumaš, pa da kakšno temo spet razdreva. Ker, tako kot sem povedal, rad bi imel večkrat v vdaji na drugi strani ljudi, ki se ne strinjajo z mano. Okay? In da drug drugega fajn masiramo. Ker tako se tudi tako se drug drugega mečke noterjujemo in ja, mogoče stotime in kakšno stvar da omisliti. Ja. Dragi gledalci, dragi gledalke, najlepša hvala, ker ste spremljali v živo. Ne pozabite se naročiti na kanal, lajkite tale posnetek, predvsem pa dejte deliti na okrog, ker to je edina propaganda, ki jo imamo, nič drugega. Ja. Ja. Pridite pa tudi na luč.si. Tam ja. Jaz delujem. Tako. Da bo vsaj nekaj tudi zame v tem podcastu. Kako nekaj? Vsi vejo, kdo si, tebe vsi, cela cerkev te podpira in tako naprej, vsem župnijam prodajate svoj produkt. Jaz rabim reklamo. Dej ti tja na luč.si nekaj eno pasico s kutum fide in tako naprej. Kristus Vinčit, recimo. A imaš vsaj to knjigo? Nimaš. Zdaj, da ti pa malo prekinel. A ja, če imam imaš knjigo. Ja. Ne. Niti Kristus Vinčit. I rest my case.
eno od teh paket. Ja, vidim, da moram talat za ston stvari, da jih modernisti preberete. Ja se verjetno prebral, ne bom naprej, bom dal. Janez, en lep in blagoslovljen večer, da gledalci, gledalke, tudi vam vsega lepega. Lepo prosim, tri zdrave Marije za mladeniča temle in pa za me in za mojo družino. Ja? To je to. Srečno in z Bogom. Adio. Da pa če pomin.